za dijakinje in dijake je bil današnji ponedeljek dan D. Danes so namreč postali znani rezultati splošne mature. Kako dobro so se odrezali na gimnaziji Murska Sobota, pa nam bo povedal ravnatelj Roman Činč, ki ga že lepo pozdravljam tukaj z nami v studiu. Lep pozdrav tudi vam, kot tudi vsem gledalcem. Povejte nam torej, ja, kako je bilo na gimnaziji Murska Sobota danes? Je bilo razpoloženje pozitivno, negativno? Kakšni so rezultati? Ja, to je verjetno osebno vprašanje, ne, za vsakega od dijakov, torej kaj je pričakoval in kaj je dosegal. Generalno neka statistika teh občutenj sigurno ne da. Ne. Vendar, na primer, kot šola, če napovemo, smo v letošnji maturi imeli 96 dijakov, ki so prvič pristopili k maturi, ti se štejejo v statistike. Neuspešna sta bila dva, ne, pa še ta dva imata možnost popraviti negativne ocene, in sicer v septembrski maturi. Dočim, če naumenim tisto z največ točkami, ne, in sicer je bila to dijakinja Urška Kulmanko, ki je dosegla 31 točk. Umeniti pa velja tudi tiste, ki so tik pod to umetno postavljeno mejo 30 točk, in sicer sta to Evelyn Huber in Nate Eilec, ki sta dosegla 29 točk, ter Maja Cigüt, Špera Marzidošek in Ana Wankmüller, ki so dosegli 28 točk. Glede na to, da so možne še pritožbe, obstaja verjetnost, ne, da pač se vloži pritožba, se dobi kakšna točka zraven in potem tudi ti postanejo zlati maturantje. Nasploh tistih, ki so zelo dobro delali maturo, ne, zelo dobro pomeni 23 in več točk, je bilo na naši šoli 17. Zdaj, primerjava s prejšnjimi maturami pa je vprašljiva, ne, ene so morda lažje, druge so težje. Za neke generalne statistike je morda še prezgodaj, ne, torej moramo počakati, da bodo objavljene povprečne ocene po šolah, da bodo aktivi tudi naše šole, ne, nazadnje si vzeli v roke te rezultate, ne, malo pregledali, primerjali dosežene rezultate v razredu z neko republiško statistiko, ne, in potem ugotavljali, kaj je bilo v letošnji maturi tistega pozitivnega, kaj je treba prenesti na delo z drugimi generacijami, kaj pa je bilo mogoče negativno, da je povzročilo morda kakšen manjši neuspeh. Ne nazadnje, tudi ti sama si bila včasih v tej vlogi na gimnaziji Murska Sobota in kot so se prej menila, si bila z maturo zelo zadovoljna, torej med temi zlatimi. Tako da, kot ravnatelj se pogovarjam z našimi bivšimi dijaki, ne, in povejo, da so dejansko na naši šoli dobili nek pozitivni moment, se pravi eno pozitivno smer, ki jih je kasneje v življenju spremljala, smo sigurno dosegli tisto, za kar smo postavljeni v ta naš prostor. No, to je zelo lepo slišati. Tudi vi kot ravnatelj pa verjetno veste, kako pomembna zrelostna preizkušnja je matura pravzaprav za dijake, dijakinje. Ja, sigurno je to nek mejnik v izobraževanju, kajti nekako smo ali pa so učenci najprej navajeni na neko kontinuirano spremljanje njihovega dela, ki pa potem ni tako rigorozno, kot je na primer matura, kjer je dejansko neka stopnica, prelomnica, tudi je nek drugi način dela prisoten, ne, ki je nekako bolj bliže potem nekemu delu na fakultetnem nivoju, na primer, in zaradi tega je seveda prisoten stres, ne, prisotno je morda to, da se dijaki nekoliko drugače obremenjujejo s tem, ne, da ni to ravno tisto preverjanje v razredu, na katerega so bili navajeni, ne, ampak da je to nekaj izven in tu obstaja potem nek strah, da morda vse ne bo šlo tako, kot so zamislili. Vendar ugotavljamo, ne, da na naši šoli se pač dijaki ustrezno pripravijo, ne, profesori vedo, kaj je treba, ne, torej, če dijak sodeluje, če se obrne na profesorje, če upošteva navodila, če napravi tisto, kar mu je priporočeno, potem neuspeh sigurno izostane, pride pa sigurno do uspeha. To opažamo že več let, ne, torej bistveno je to, ne, da se upošteva tisto, kar je pač povedano in se ne gre, ne vem, neke širine, ampak se posvetimo zgolj testom, ki so že prej bili na maturi, ne, in potem z neko predelavo vseh teh pol, ki so že v preteklosti bili, se sigurno pride do uspeha. Ne, nazadnje tudi na fakulteti se sam spomnim, ne, da potem, ko smo se pripravljali za neke izpite, je včasih bilo toliko gradiva, ne, da se dejansko prestrašil vseh tistih debelih knjig. Potem si pa najprej vzel v roke izpite, kolokvije, ne, si tisto pregledal, ne, in potem, ko si to predelal, ne, si videl, da je to dejansko pravi način. Morda si že samo s tem prišel do nivoja, ki si ga želel pri preverjanju znanja. In vse to je življenje, vse to je del preizkušnje, ki nas torej pripravi na nadaljne življenje, na vse nadaljne mogoče prepreke, ki nas čakajo. Ne. Ja, seveda, šola ne izobražuje samo za znanje, ne. Sigurno so to tudi neki
socialni, družbeni stiki, ne, odraščanje, bi vsemu temu rekli. Ne, in nekako enakomerno se razvijati na vseh področjih, pomeni potem, da dijak postane osebnost, ki se je sposobna v nekem študijskem okolju ustrezno vklopiti, ne, tudi ustrezno funkcionirati. Morda tudi kakšen neuspeh včasih življenju ne, pripelje do tega, da se ljudje znamo spopasti, ne, s težavami. Ne. Če nam je na poti zgolj poslano z rožicami, ne, potem verjetno prva manjša težava nas lahko preveč vrže iz tira. Ne. Tako da jaz nekako sam v življenju stalno jemljem stvari, tako da tudi kakšno negativno zadevo probam ne, spremeniti v, kot neko pozitivno izkušnjo, ne, ki me potem uvaruje pred drugimi zadevami. Verjamem, da na ta način večina ljudi razmišlja, ne, torej, da iz izkušenj črpa, da potem funkcionira v življenju bolje. No, torej, kljub sem neuspehom, mogoče manjšim ali večjim, upajmo, da bo ta pot maturantki in maturantom čim bolj uspešna tudi še vnaprej in seveda tudi mi vsi čestitamo. Seveda, jaz se pridružujem te čestitke. Je pa ponovadi tako, da v življenju nekako prevečkrat ne, tiste negativne stvari izpostavljamo na mesto, da bi povedali dobre. Ne. Tako da res sem maturantom, tudi tebi, ne, glede na šolanje na naše šoli, ne, res priporočam, da poberete tisto, kar bilo pozitivno, ne, in potem to sporočate naprej, ker tega je bilo sigurno dosti več kot negativnega. No, najlepša hvala za te nasvete, hvala tudi, da ste nas obiskali v studiju in hvala za vse te informacije. Hvala tudi vam.